Predstavljamo vam Renault Megane Grand Tour, letnik 2017, z benzinskim motorjem ter prevoženimi 38.068 km. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo vzmetenje, vse komponente so v odličnem stanju, prav tako velja za desno stran vzmetenja, so vse komponente v odličnem stanju. Zadnji rezervoar goriva je brez poškodb v odličnem stanju, enako velja za levo spodnjo zaščito podvozja, tudi v odličnem stanju. Enako velja za desno zaščito podvozja, brez poškodb v odličnem stanju. Levo vzmetenje, vse komponente so v odličnem stanju. Prav tako velja za desno stran vozila, vse komponente sprednjega vzmetenja v odličnem stanju. Spodnja zaščita motorja je brez poškodb v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila na desni strani v odličnem stanju. Na levi strani spodaj ima rahlo drgnino, drugače v odličnem stanju. Prednje levo aluminijsko platišče brez poškodb v odličnem stanju. Zimske gume Sava z 6 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb v odličnem stanju. Zadnje levo aluminijsko platišče brez poškodb v odličnem stanju. Zimske gume Sava z 7 mm profila. Gume so letnik 2017. Zadnji odbijač vozila na levi strani brez poškodb v odličnem stanju. Na desni strani rahla drgnina, vendar v odličnem stanju. Desno aluminijsko platišče brez poškodb v odličnem stanju. Zimske gume Sava, letnik 2017, 7 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb v odličnem stanju. Prednje desno aluminijsko platišče z rahlo drgnino ter zimske gume Sava, letnik 2017 ter 7 mm profila.